Pozdravljeni. Za nami je še en poletni premor v svetovnem prvenstvu Formule 1. In kot ponavadi, tudi tokrat v uvodnem prispevku k veliki nagradi Nizozemske si bomo ogledali vse tiste zanimivosti in značilnosti, še preden se bodo aktivnosti na progi pričele. Kot ponavadi bo tudi današnji uvodni prispevek razdeljen na tiste tri nam dobro znane dele. V prvem si bomo ogledali zanimivo dirko iz preteklosti, v drugem bomo našo pozornost usmerili k samim lastnostim proge v Zandvoortu in imeli bomo kar nekaj zanimivih sprememb. Na koncu bomo pa nekaj minut porabili še za vremensko napoved. In tudi danes se bomo vrnili, podobno kot v lanski sezoni, dokaj nazaj v preteklost. Pogledali si bomo veliko nagrado Nizozemske iz sezone 1967. To je bila dirka, ki je zaznamovala celotno zgodovino Formule 1. Čeprav danes marsikateri navdušenec enostavno ne ve zakaj. Takrat smo na štartnem razporedu prvič videli Lotusa 49. In to marsikomu ne pove absolutno nič. Lotus 49 je bil prvi bolid, ki je imel vgrajen motor Ford Cosworth DFV. In sedaj verjetno so zadeve malce bolj jasne. Ford Cosworth DFV je verjetno eden izmed najbolj prepoznavnih motorjev v celotni zgodovini Formule 1 in je vztrajal na progah v 80. leta prejšnjega stoletja. In tu je treba povedati, da pri tem debiju Lotusa 49 se je kot ponavadi zgodila tudi zgodba, ki je vredna omembe. Namreč takrat, leta 1967, je zmagal Jim Clark. Kljub temu, da se je za volan Lotusa številko 5 usedel prav tisti dirkaški vikend, namreč večino testiranja in prilagajanja so pri Lotusu napravili s pomočjo Grahama Hilla, moštvenega kolego Jima Clarka. Ampak na dirki seveda so se zadeve obrnile malce drugače in kljub temu, da je imel Graham Hill najboljše štartno izhodišče, je na koncu prišlo do težav s samim motorjem in moral je odstopiti. Jim Clark je dirko začel iz 8. pozicije in na koncu zmagal, kot je bilo v njegovi navadi. Ampak ta zmaga je postala dobesedno legendarna. Mnogokrat boste videli na raznih slikah ali pa seveda fotografijah Clarka zraven Lotusa številko 5. Takrat številke niso bile fiksne in so se menjale po vsaki dirki, ampak Lotus 49 številko 5 je tisti, ki je nastopil na veliki nagradi Nizozemske v že omenjeni sezoni 67. In če ste natančni, na ploščah na moji steni vidimo kar dvakrat upodobljen prav tisti trenutek, ko je Clark zmagal z tem bolidom. In konec koncev, če to ni dovolj pomembno, imamo tudi to, seveda, igračko, avtomobilček Hot Wheels, jer zopet Lotus 49 s Jimom Clarkom številko 5, ki ponazarja to veličastno zmago. Prvo na debiju motorja Ford Cosworth DFV. A verjamem, zgodba, ki je daleč v preteklosti,
ki verjetno marsikaterega izmed vas niti ne toliko zanima. Ampak če ne poznamo preteklosti, ne bomo razumeli sedanjosti in tudi v prihodnosti bomo imeli morda večje težave. A vrnimo se k progi v Zandvoortu, kjer bomo letos predzadnjič gledali dirko za svetovno prvenstvo Formule 1. In ne bom vas zopet moril s tem, kako se imenujejo posamezni ovinki. Verjetno imate vsi vi dovolj, kako neprestano ponavljam Tarzan, Skyplug, Hügenholtz, Krumho, Masters in še bi lahko naštel. Ampak vem, imam to težavo, da mnoge proge poznam tako dobro, da so mi imena ovinkom presneto domača. A če se sedaj malce ozremo na tiste glavne podatke, je treba povedati, da imamo dva ovinka z izjemno visokim naklonom, tisti Hügenholtz in seveda oni zadnji Leyendyke, kjer so nakloni višji k ovalu Indianapolisa in seveda to nam nekaj pove. Kot druga zanimiva točka, dve območji DRS, kjer je tisto prvo več ali manj približevalno, ono drugo, ki gre skozi celotni ovinek Leyendyke in štartno ciljno ravnino, nam pa nudi na koncu tam v vhodu k ovinku Tarzan edino pravo možnost za tebanje. In to so nekako na hitro značilnosti te proge. A oglejmo si tabelo Pirellija, kjer vidimo že takoj neko spremembo. Letos so tu mešanice T2, T3 in T4. Lani in v prejšnjih sezonah smo imeli C1, C2 in C3. A vedeli bomo, da to ni edina sprememba, ki naj bi nekako prisilila ekipe k več kot enemu postanku med samo dirko. A poglejmo si najprej lastnosti proge. Imamo kar nekaj kategorij, kjer je vrednost povprečna, torej 3. Pospeševanje, zaviranje, tisti oprijem, ki ga daje asfalt in seveda njegova abrazivnost. Za neko pripombo. V prejšnjih letih je pospeševanje mnogokrat imelo vrednost 4 in ne 3. Ampak vrednost 4 imajo bočne sile, jo ima aerodinamični oprijem in seveda ne smemo pozabiti na evolucijo proge. Rad bi vas spomnil, da je proga v Zandvoortu tik ob peščeni plaži, tik ob morju in seveda veter neprestano nosi pesek na samo asfaltno površino in tako se izgublja tista plast gume, ki povečuje prijem. In kar je najbolj pomembno, stres pnevmatik je tu v vrednosti 5, torej najvišji na lestvici. Logično je, da pnevmatike najbolj trpijo na tistih bočnih delih. Ampak glede vsega, kar smo povedali do sedaj, lahko tudi pridemo do nekega sklepa, to neprestano vijuganje te neskončne kombinacije ovinkov lahko povzročijo, da se tudi pnevmatike ne pregrejejo, temveč obrabijo. Tu imamo simulacijo obrabe, kjer res lahko vidimo, da bi predvsem mehkejše mešanice lahko prišle v krizo. Ampak potem nekoliko kasneje poglejmo si nastavitve, ki jih predpisuje Pirelli. Kar se tiče previsnega kota, na prednjem paru koles -3 stopinje, na zadnjem -1,75. In seveda vrednost je podobna tisti, ki smo jo videli tudi v preteklih izvedbah. Kar se tiče tlaka, vidimo na prednjem paru koles seveda to omejitev postavljeno na 25 funtov na kvadratni palec, na zadnjem paru koles pa na 22 funtov in pol na kvadratni palec. In kaj to pomeni? Da razlika med prednjo in zadnjo osjo je nekako tam v tistih normalnih okvirih, le da so vsi tlaki postavljeni nekoliko više kot
običajno. Če si ogledamo tabelo iz sezone 23, bomo videli, da na prednji osi je bila vrednost 24 funtov na kvadratni palec, na zadnji osi pa na 21 funtov na kvadratni palec, kar pomeni, da smo lani bili priča dokaj visokemu dvigu, ki je letos ostal. Ampak lani, ne pozabite, smo imeli za stopnjo trše pnevmatiko. In že tu bi lahko marsikomu bilo jasno, da se v bistvu organizatorji trudijo imeti več kot en postanek v boksih med dirko za veliko nagrado. Ampak ni še dovolj. V Zandvoortu so dvignili omejitev vožnje skozi boks iz 60 na 80 km/h, kar pomeni po izračunih, da naj bi v postanku izgubili približno 3 sekunde manj kot običajno. Mnogi bodo navdušeni, ampak rad bi vas spomnil, da v Zandvoortu boksi niso najbolj široki, tudi vhodna in izhodna steza je malce ozka in zavita, zato morda ta dvig tudi ni najbolj posrečena rešitev, ampak trudijo se ekipe nekako prisiliti v več postankov. In če mi kdo sledi, je morda zapazil, da v preteklosti sem mnogokrat dejal, da v kolikor bi si želeli res več postankov, bi morali najprej ukiniti omejitev hitrosti skozi bokse, kajti tu se izgubi največ časa. Če bi v boksih izgubili manj, bi seveda se vsi z veseljem ustavili enkrat ali pa celo dvakrat več. A pustimo sedaj to, kajti praktično postanek brez omejitev bi bil skrajno nevaren. Videli pa smo, kakšen je namen za letošnjo veliko nagrado Nizozemske. Poglejmo si še, kakšna bo vremenska napoved. In če na grobo povzamemo, kar nam daje napoved na uradni spletni strani Formule 1, dež v petek, v soboto in v nedeljo. Čeprav v sam petek bo šlo za več ali manj nevihte, z temperaturami med 16 in 20 stopinjami Celzija, zna biti res deževno v soboto in nedeljo. Čeprav niti ne toliko med tistim obdobjem, ko bodo bolidi na progi aktivni. Govorimo, da v soboto bi morale biti kvalifikacije vsaj na razmočenem asfaltu, brez padavin, in v nedeljo naj bi dež pojenjal tam okrog poldne. Vseeno nimamo zagotovila, da bodo ekipe sploh lahko rabile pnevmatike z suho progo. Vsekakor vidimo lahko, da letošnja nagrada Nizozemske nam že sedaj v samem uvodu nudi precej zanimivih iztočnic. A za danes bo to vse. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje.